Medtem ko je AutoCAD-ova risba sestavljena iz osnovnih elementov, kot so črte, loki in šrafure, pozna ACAD-BAV prave arhitekturne objekte, na primer okna, vrata, zid. Klik na tak objekt izbere vse pripadajoče elemente, tako v 2D kot v 3D, zato je delo z objekti precej lažje. Popravek na tlorisu AutoCAD-a običajno potegne za seboj obdelavo vsakega elementa posebej, medtem ko ima ACAD-BAV objekt vgrajena pravila, kako se odziva v določeni situaciji in kako se prilagodijo tudi ostali objekti. Na primer, kopiranje okna poskrbi tudi za šrafure v zidu in dodatno koto na kotnici. Ob preklopu iz tlorisa v perspektivo vidimo, da ima vsak ACAD-BAV objekt lasten 3D prikaz. Objekte lahko v perspektivi urejamo podobno kot v tlorisu in si jih tudi ogledamo z vseh strani. Opisni elementi, kot so kote in šrafure, se v perspektivi avtomatično skrijejo in se ponovno prikažejo takoj, ko preklopimo nazaj v tloris. Objekti se znajo samodejno prilagajati merilu. Merilo lahko izberemo iz seznama ali pa ga spreminjamo dinamično. Ob spremembi merila, ki vpliva na velikosti tekstov in gostote šrafur, pa je smiselno spremeniti tudi stopnjo detajliranja in tudi to opravi ACAD-BAV avtomatsko. ACAD-BAV objekt vedno pripada določeni etaži. Posamezne elemente lahko med etažami poljubno kopiramo. Ob izboru objekta vidimo njegovo pripadnost etaži ali nivoju in jo po želji tudi popravimo. Objekt na modelu pa samodejno preskoči na pravo višino. Vsak objekt pripada tudi določeni skupini. Skupine imajo med seboj različne načine prikaza objektov, kot so barve in šrafure. Tako lahko v načrtu nakažemo, na primer, kaj je obstoječe stanje in kaj je porušeno. Na 3D modelu pa lahko te razlike poudarimo z materiali. Skupine se seveda upoštevajo tudi pri popisih.